Lepo pozdravljeni. 13. dan spomladanskega posta v okviru 21-dnevnega posta v mesecu aprilu sem se oborožila. Torej, imam palico, ampak ni se treba bati, ne bom nikogar tepla. Je pa to vibracijska palica, ki vam jo zelo priporočam. Priznam, da se moram včasih kakšen dan prisiliti, da jo vzamem v roke, ampak med postom je to zelo dobro, da počnete. Gre za to, da s pravilnim delovanjem te palice v bistvu razgibavamo in tresemo te notranje mišice in v bistvu se ne spotimo, se ne utrudimo, pa vendarle zmasiramo vse, kar je povezano z našo bolj prožnostjo, gibčnostjo. Lahko jo uporabljamo za izvajanje različnih vaj, počepov, razteznih vaj, skratka 5-10 minut. Potem med 21-dnevnim postom je neobhodna takšna blazinca, ki jo poznate, da ne ležite na tleh na trdem in da naredite par osnovnih vaj, raztezanja. In včasih pomaga morda, če ste zaspani in ob klasični meditaciji kje zaspite, da se uležete in obdelate kakšno čakro za boljši energetski pretok v svojem telesu. Tole knjigo vam priporočam Skrite moči v človeku, čakre. Namreč post je idealna priložnost, da odpravimo tudi energetske blokade v telesu. To lahko naredimo seveda s pomočjo izvajanja različnih notranjih vaj, ki sem vam jih v enem izmed začetnih videov tudi že pokazala. Jaz prakticiram, da v bistvu znotraj dneva preberem kakšno informacijo o posamezni čakri, pogledam kakšno vajo za to čakro, jo najprej vizualiziram in potem v teku dneva, ko mi uspe vstati izza računalnika vsaj enkrat, dvakrat, na primer, vajo za posamezno čakro v kombinaciji z dihanjem tudi speljem. Torej, vidite, da v bistvu, ko govorimo o postenju, nikakor ne govorimo o stradanju, kar nekateri še vedno napačno razumejo. Govorimo samo o drugačnem odnosu energije v naše telo, drugače pripravljene hrane v naše telo, drugačne strukture izbora in pa govorimo o čuječnosti. Torej, da si enostavno vzamemo za vse ravni prostor, čas, o katerih ravneh govorim. Duh, telo, energija, vibracija. Ali v prevodu, če začnem na koncu. Torej, vibracija, čustveno stanje, ki si ga pač skušamo že, ko ostanemo nekako to vibracijo, to čustvo na spiralni lestvici, jaz pravim zbildati, postaviti čim višje, kot je to mogoče. To lahko naredimo z delom na sebi, da poskušamo živeti v trenutku. Živimo lahko v trenutku takrat, ko smo sposobni sčistiti naval različnih misli, ki okupirajo našo glavo. Torej, misli v glavi, razstrupljanje glave, lahko opravimo, lahko prečistimo, ko smo sposobni zaživeti v trenutku. V trenutku smo sposobni zaživeti, ko smo sposobni glavo prečistiti, ko je v nas praznina. Takrat smo tudi odprti za nova znanja, za nove izkušnje. No, in potem pridemo do prehrane. Ko v bistvu vse te nekako ravni, torej telesne, duhovne, med postom prečistimo, brskamo po novih informacijah, si dovolimo različne kombinacije. Pobrskate po svoji domači biblioteki, sposodite si kakšno zanimivo knjigo. Torej, če sem se zdaj odločila, da delam različne kombinacije napitkov, smutijev, sadnih, zelenjavnih, pri čemer mi z raznimi kombinacijami in navdihi pomaga tudi predrag. Na primer, včeraj me je presenetil z avokadom, ki si ga lepo naredimo z limono, potem
zeleno, lahko s korenčkom, s peteršilom, s kakšno kuhano jajco in z grenivko z malo vode zmešamo in je zelo tak dober osvežilen napitek. No, pomaga pa torej tudi brskanje po knjigah, zdravljenje z sadjem in z zelenjavo. In na primer ena taka knjiga, ki sem jo prebirala že na Balkanu in jo spet zdaj jemljem v roke, namreč potrebno si je prisluhniti. In če čutiš kakšno težo ali kakšno neprijetno energijo ali občutek v kakšnem od svojih delov telesa, morda pogledaš po tej knjigi, vidiš, kakšne so kombinacije, na primer za čiščenje, za krepitev vranice, za odpravljanje odvečne kisline v telesu, katero sadje boš zmešal, da si ne boš zviševal na primer že morda previsok glikemični indeks, da boš uravnaval krvni sladkor. Torej, post je resnično, bom rekla, eno poglobljeno delo za razstropitev telesa in duha in nikar tega ne jemljite poenostavljeno, v smislu, da se pač 21 dni nič ne je, da je človek zaspan, malce bolj lenoben in skratka gre tako ležerno skozi dan. Ne, prav intenzivno je potrebno na različnih danes omenjenih ravneh nekako delati na sebi, da bi bil potem tisti rezultat pravi. To pa je občutek, da si bolj fit, da se boljše počutiš v svoji koži. Tudi danes vas povabim, da se prijavite na kanal YouTube Razstrupi se in prisluhni si. V petek ob 20. uri bo prvi intervju v seriji intervjujev Prisluhni si z Biserko, vsaj enkrat na mesec, morda tudi večkrat. Tokrat z evroposlanko Ljudmilo Novak, izbrali sva temo Voda in družba, 45-minutni klepet, vabljeni, da mu prisluhnete. In pa razpis je zunaj, torej vabilo, da se prijavite na individualni 21-dnevni komunikacijski trening, kjer bomo na prvi gratis uri po telefonu ali preko Zooma dorekli, kaj je vaša namera. Torej, ali se želite morda tudi vi podati na pot razstrupljanja telesa in jaz vam ne bom pisala prehranskih jedilnikov, ampak vam bom povedala, kako se v glavi in komunikacijsko na to pripravite. Ali želite karkoli narediti na področju izboljšanja odnosov in komunikacije z sabo, z bližnjimi ali v okviru delovnega mesta. In dejansko je že pristop, ki ga tokrat ponujam, izziv. Ker se morate osredotočiti na to, da se bomo 21 dni zapored, tudi ob sobotah in nedeljah, med tednom, na dan videli na daljavo 60 minut. In po potrebi, če boste tako želeli, se lahko dogovorimo tudi za kakšno srečanje v živo. In ko človek nekaj počne 21 dni in si v 21 dneh dovoli naučiti novih veščin, znanj, spretnosti, ki mu bodo v pomoč, da bo razstrupil neke stare vzorce, si prisluhnil in vnesel neko novo kvaliteto v odnose in komunikacijo, pomeni, da je pripravljen na vse izzive, ki jih prinaša pomlad, poletje in čas, ki je pred nami. Nasvidenje do jutri, ko bo na vrsti 14. dan posta in bom tudi povedala kaj več o razstrupljanju z glino in kako počasi vendarle prehajati nazaj tudi na kakšen trši obrok, ker pač vstopa potem v zadnji teden posta. Srečno!